Kaj pomeni biti z osebo, ki ima narcistično vedenje? Morda si bil tudi ti v odnosu, kjer se je na začetku zdelo, da si končno viden, da si končno našel nekoga, ki te zna občutiti, občudovati, povzdigniti. Pozornost je bila intenzivna, povezanost skoraj magična. Čutil si, da obstajaš, močneje kot kadarkoli prej. A s časoma se je nekaj prelomilo, nekaj subtilnega, a hkrati globoko ranljivega. Partner ali partnerka je postala hladna, kritična, nedosegljiva, ti si pa začel dvomiti vase. Morda si govoril, da pretiravaš, morda, da si preobčutljiv, da moraš vložiti več truda, biti boljši, bolj prilagodljiv. In nevede si začel izgubljati stik s sabo. To ni naključje, ampak vzorec. To je učinek dolgotrajne izpostavljenosti narcističnemu vedenju. Ne govorimo o kliničnih diagnozah, govorimo o vedenjskih vzorcih, ki ne temeljijo na zlobi, temveč na globokem strahu pred ranljivostjo in nezmožnosti zares čutiti drugega. V odnosu s takšno osebo se počasi začneš lomiti. Ne zato, ker si šibek, ampak ker je tvoja notranja struktura že pred tem razpokala. Na predavanju bom razlagal o tem, kako narcistično vedenje zares deluje, ne kot sad moči, temveč kot obrambe. Zakaj je neodzivnost do tvojih čustev del narcistične notranje praznine in ne dokaz, da si nevreden. Zakaj odnosi s takšnimi osebami pogosto sledijo tridelni dinamiki: idealizacija, zaničevanje, kaznovanje. Kako se ob tem počasi razkraja tvoja notranja struktura? Izgubita se intuicija in jasnost, zameglijo se tvoje meje, telo pa prevzame napetost, nespečnost in izgorelost. Zakaj ne odideš, čeprav trpiš? Ker te v odnos ne drži oseba, temveč tvoj notranji sistem preživetvenih vzorcev, ki jih je razvila soodvisna vedenjska shema. Zakaj rešitve ne prinaša impulziven umik, temveč postopen notranji red, stik s sabo in ponovno vzpostavljanje zdravega telesnega občutka jaza z znižanjem senzorno-motorne amnezije in višanjem čustvene zrelosti. Zakaj je to predavanje posebno? Na njem ne boš slišal psiholoških definicij, temveč bo začel razumeti sebe. Ne bom te prepričeval, da moraš odnos zapustiti. Pokazal pa bom, kako si lahko postaviš mejo, ki bo zdržala, kako se vrneš v telo, da boš sploh zaznal, kdaj si v stiku in kdaj si ujet. Predavanje temelji izključno na AEK metodi, ki povezuje razumevanje čustvenih vzorcev živčnega sistema in mišičnega spomina na AEK način. To pomeni, da boš spoznal ne le razlago, ampak tudi osnove mehanizmov, kako si lahko kasneje postopoma pomagaš. Kako predavanje sploh pomaga? Pomaga bolje razumeti dinamiko odnosa soodvisna oseba narcis in s tem lažje razumeš in delaš na tem, da prenehaš kriviti sebe, ker nisi dovolj ljubeč, potrpežljiv ali razumevajoč. Prenehaš čakati, da se bodo drugi spremenili do tebe. Da začneš ponovno čutiti, kje si ti in kaj hočeš. Da okrepiš telo, da bo preneslo stiske, ne da bi se zlomilo. Da razumeš, zakaj je čustvena zrelost tako pomembna za ureditev odnosa z narcistično osebo. Da razumeš, zakaj je pomembno ustvariti ritem, red, strukturo, ki je nujna osnova za jasne meje in svobodne odločitve. Ker če ne znamo postaviti mej sebi, kako jih naj postavimo drugim. Ne gre za čudežno rešitev, ki je predavanje niti ne more nuditi v 2 urah. Gre pa za pot v stik s sabo. In če si bil kdaj v odnosu, kjer si imel občutek, da moraš ves čas paziti, kako rečeš, kaj rečeš in komu rečeš, da si dvomil vase tudi, ko si bil prepričan, da imaš prav, kjer si iskal potrditve, a nikoli zares dobil odgovora, kjer si imel občutek, da je partner zelo prijazen in topel, a ne vedno in pogojno. Kjer si začel verjeti, da moraš še nekaj popraviti pri sebi, pa bo spet vse dobro. Potem boš na tem predavanju lahko prepoznal vzorce, ki jih do zdaj mogoče nisi mogel imenovati. In najpomembneje, začel boš razumeti to svoje stanje kot logičen odziv tvojega telesa in psihe, ne pa kot osebni poraz. Sploh, ker bom na predavanju vodil tudi vajo, kjer boš lahko slišano v predavanju začutil še na telesni ravni
in v bistvu s tem poglobil razumevanje in mogoče tudi spoznanja in sprejetje dejanskega stanja, ki je vse prej kot enostavno, lahko za spremeniti in zaradi tega se nam tudi upira določiti, smo v takem odnosu in tudi sami smo odgovorni, da smo v takem odnosu. Zato te vabim, da se mi pridružiš, ker to ne bo samo predavanje, ampak prostor, kjer boš razumel, da nisi sam, da nisi nor in da nisi preobčutljiv. Ker to je prostor, kjer boš začel postavljati novo notranjo arhitekturo, ki ti bo končno omogočila, da živiš drugače z uporabo AIKO metode. Pridruži se. Prvi korak ni odhod, prvi korak je prihod v stik.